Dosežki in uspehi so v čast slovenistični stroki, poklicu učitelja in Slavističnega društva Slovenije. Rodil se je 11. novembra 1947 v Novi Gorici, kjer živi. Po maturi na Novogoriški gimnaziji je diplomiral na Filozofski fakulteti v Ljubljani, kjer je tudi doktoriral s tezo Recepcija slovenske književnosti pri Italijanih. Med študijem je dvakrat prijel Prešernovo nagrado za študente. Najprej je bil asistent na Filozofski fakulteti v Zadru, zatem ravnatelj knjižnice v Novi Gorici, nato četrt stoletja profesor na Tehniškem šolskem centru v Novi Gorici, 1995. je dosegel naziv profesor svetnik in istočasno od 1980. zunanji sodelavec Filozofske fakultete v Trstu. Sedaj opravlja to delo na Filozofski fakulteti v Ljubljani, zaposlen lektor na Neslovenski univerzi. Dve mandatni obdobji je bil predsednik Slavističnega društva Slovenije. Pripravil in vodil je več strokovnih seminarjev, vrsto nacionalnih in mednarodnih znanstvenih sestankov ter uredil zbornike prispevkov, med katerimi izstopajo 4 slovenski nacionalni kongresi in 4-krat izvedeni Škrabčevi dnevi. Z referati je nastopil na strokovnih posvetovanjih Slavističnega društva Slovenije in mednarodnih znanstvenih sestankih. 4-krat je bil tudi eden izmed vodij vseslovenskega tekmovanja v znanju materinščine za Cankarjevo priznanje, ki se ga vsako leto udeležuje domala 10.000 osnovnošolcev ter dijakov in učencev srednjih šol. Kot vodja ekspertne skupine je leta 2002 pripravil verificiran in javno priznan program dodiplomskega univerzitetnega študija slovenskega jezika in književnosti na Univerzi v Novi Gorici. Večkrat je bil mentor študentom na dodiplomskem in podiplomskem študiju na domačih in tujih univerzah. Od 1990. je član Komisije za pospeševanje slovenščine na tujih univerzah in Filozofski fakulteti v Ljubljani. Občasno sodeluje v različnih delovnih telesih, ministrstev za šolstvo in znanost ter drugih organih. Od 1989. do 1993. je opravljal vodilne funkcije v šolskih sindikatih. Leta 1991, ko so potekali zaostreni boji in stavke, pa je bil tudi predsednik sindikata vzgoje, izobraževanja in znanosti. Leta 1993 je bil prvič, leta 1907 pa četrtič izvoljen za člana Državnega sveta Republike Slovenije kot predstavnik interesov vzgoje in izobraževanja, državni svetnik z najdaljšim stažem. 3 mandate je predsedoval Komisiji Državnega sveta za družbene dejavnosti, ki je matično delovno telo za področje vzgoje in izobraževanja, visokega šolstva, znanosti, kulture, zdravstva in sociale. 4. mandat pa je predsednik Komisije za znanost, kulturo, šolstvo in šport, 2 mandata je poleg tega tudi član Komisije za mednarodne odnose. Kot državni svetnik je pripravil zakonske predloge za področje psihološke dejavnosti, o slovenskem jeziku kot uradnem jeziku Republike Slovenije ter sodeloval pri različnih drugih zakonskih pobudah in predlogih za obvezno interpretacijo posameznih zakonskih določil. Uspešno je zagovarjal predloge za odložilne vete. Pripravil, vodil ali sodeloval je pri vrstih javnih predstavitvah mnenj in posvetih civilno družbo, uredil vrsto publikacij državnega sveta, bil član različnih mednarodnih delegacij in sodeloval pri drugih aktivnostih državnega sveta. Njegova osebna bibliografija obsega okrog 500 enot. Objavil je vrsto razprav, recenzij in monografij z področja literarne zgodovine, pa tudi člankov o bibliotekarstvu, učiteljskem poklicu, metodiki pouka slovenščine in odmevih slovenske književnosti v Italiji ter različnih literarno-zgodovinskih vprašanjih. 24 let je sourejal revijo Primorska srečanja. Pod njegovim vodstvom je bila revija osrednje strokovno-kulturno občilo Zahodne Slovenije, vam je vtkal poznavanje prostora, spoštovanje in sodelovanje z avtorji. Član Slavističnega društva Nova Gorica, dr. Zoltan Jan ni samo zgleden sodstrokovnjak,
temveč tudi dostopen tovariš pri delu, vedno pripravljen na sodelovanje in pomoč pri reševanju različnih strokovnih in stanovskih vprašanj. Tudi ko je dobil vidnejše funkcije na univerzi in v državnem zboru, je bil vedno pripravljen svetovati in sodelovati pri delu Slavističnega društva Nova Gorica, kar je bilo zaradi njegovega poznavanja razmer izjemno koristno. Vse njegovo delo je prežeto strokovnostjo, odločnostjo in izjemno delavnostjo, občutimo pa tudi posebno spoštovanje in razumevanje poklica, v katerem prevladujejo ženske. Je pa res, ob drugih, hvala Bogu, so tudi drugi, ki so vidnejši in tako, da se potem to nekoliko skrči in da ni tako, da ne izpada še prepotentno. Tisto, kar bi mi pa v mojem poklicu največ pomeni, je tisto obdobje, ko sem delal za slavistično društvo. Mislim, tisto najintenzivnejše se več ali manj sodelujemo itak vsi in vse. Ne. Toliko krat nisem bil nikoli pohvaljen. To kolegi znajo in sem jih hvaležen za to obogatitev, ne zaradi tistega, kar smo takrat napravili, ampak to, da se zna tudi ne samo kritizirati, ampak tudi pohvaliti. To je bilo eno tako veliko doživetje. Tako da hvala lepa, ne bi vas obremenjeval, sem pa zelo vesel. Hvala. Upravni odbor Slavističnega društva Slovenije je sklenil podeliti priznanje Slavističnega društva Slovenije za leto 2010 študentki Petri Jordan za izjemen diplomski študij. Petra Jordan je leta 2004 z odličnim uspehom zaključila gimnazijo v Kopru in se vpisala na študij slovenščine in primerjalne književnosti na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Izpite je opravljala v roku, s povprečno oceno več kot 9 in pred nekaj dnevi diplomirala z oceno odlično. Že v srednji šoli je bila literarno dejavna pri glasilih Maestral in Fibrilacija, igralsko pa v literarno-dramski skupini. Med študijem je bila kot predstavnica oddelka za slovenistiko v študentskem svetu Filozofske fakultete in koordinatorka tutorjev. Pripravljala je študentske in informativne dneve, bila je žirantka v literarnih natečajih na fakulteti in v koprskem društvu Rotunda. Podeljevala je tudi diplome in indekse. Pomagala je pri izvedbi študijskih dejavnosti na oddelku, kot so obrcovanja, ekskurzije, delavnice lektoriranja, filmske večeri, literarne čajanke in slovanske večeri na sosednji slavistiki. Sodelovala je pri ustanovitvi študentske sekcije Slavističnega društva Slovenije in je od takrat tudi njena predstavnica. Kot pomočnica tajnika Slavističnega društva Slovenije, torej
kot moja pomočnica, je pomagala pri pripravi zadnjih treh slavističnih kongresov v Celovcu, v Noštru in v Ljubljani. Leta 2008 je bila asistentka na poletni šoli Centra za slovenščino kot drugi tuji jezik. Zadnja tri leta sodeluje v digitalizacijskih projektih na Wikiviru in na slovenski Wikipediji. Ob študiju je inštruirala slovenščino in lektorirala diplomske in magisterske naloge. Zadnje leto je redno lektorirala na Radiu Študent, poleg tega študentsko revijo Tribuna, Dnevnik in Dnevnikov objektiv, ter koprsko občinsko glasilo. Pesmi pa je objavljala v fakultetni reviji Izmus, knjižne recenzije pa v Dnevniku ter delovih knjižnih listih. V svojem diplomskem delu Fenovska literatura se je lotila posebnega tipa fikcije, ki jo pišejo ljubitelji na podlagi likov in situacij nekega izvirnega literarnega dela. Ob tej vrsti derivativne literature, ki jo na slovenskem piše neverjetno veliko število najstnic, je Petra Jordan razpravljala o tako pomembnih literarnih vprašanjih, kot so izvirnost, amaterizem, avtorske pravice, alternativni univerzum, medbesedilnost, zapolnjevanje praznih mest, nova pismenost in podobno. To je počela pregledno, poglobljeno, zrelo, naklonjeno, pa vendar tudi objektivno distancirano ter jezikovno spretno in privlačno. Vse te oznake veljajo za celotno Petrino delo in utemeljujejo naš predlog za priznanje Slavističnega društva Slovenije.